Frangež, v imenu poslanske skupine Državljanske liste, gospod Marko Pavlišič. Izvolite. Hvala za besedo. Spoštovani solastniki bank in ostali žalujoči. Po bitki smo vsi lahko generali, pravi star pregovor. Vendar je za prihodnost precej pomembneje, kdo zmore biti general sedaj in danes v trenutni situaciji in tem konkretnem družbenem okolju, prostoru in času. Seveda pa to ne pomeni zanemarjanja zgodovine. Če se na zgodovinskih napakah nismo nič naučili, jih bomo ponavljali tudi v prihodnje. Dejstvo je, da se je zunanji dolg Slovenije precej povečal v obdobju 2005 do 2008. To nekako sovpada s prvo Janševo vlado. Bi bilo pa hudo narobe, če bi to vlado za to okrivili. Seveda bi lahko naredila več, dodatno zategnila kakšno zavoro, ampak iskreno verjamem, da nobena vlada takrat ne bi ravnala drugače. In ja, gledano ožje, zasebni dolg ni problem vlade. Širše gledano pa seveda je. Zakaj? Zaradi situacije, v katero nas to kasneje pripelje, sploh, če tudi takrat, ko pa vlada že mora ukrepati, ukrepa napačno. Dejstvo je, da se je po letih intenzivnega zadolževanja Slovenija začela soočati z odlivom kapitala. Banke, ki so pred tem denar uvažale in ga plasirale na slovenski trg, so se začele umikati. Ker bi to spravilo v težave marsikatero podjetje, če bi moralo denar vrniti, novega posojila pa ne bi dobila, je vlada, Pahorjeva vlada, začela v banke plasirati depozite, za kar pa se je zadolževala v tujini. V tujini smo si sposojali denar, da smo ga lahko vračali v tujino. V bistvu smo zasebni dolg transformirali v javni dolg. Ker pa smo to naredili preko depozitov, je vse izgledalo lepo. Minus na eni strani je plus na drugi. Pa še predsednik vlade se lahko hvalil z več milijardami depozitov na računu. Ob tem pa zamolčal, da bi tisti trenutek, ko bi želel te depozite dvigniti, banke poslal v nelikvidnost in stečaj. S tem smo res da pomagali marsikateremu podjetju, vendar popolnoma neselektivno. Nihče ni pogledal, ali je smiselno posameznemu podjetju pomagati, ali pa je bolje, da ga ne ohranjamo pri životarjenju. Ne življenju, pri životarjenju. Odlagali smo reševanje težav in danes dobili račun. Banka je taka zanimiva inštitucija. Imaš denar na računu, jutri ga imaš malo več. Imaš minus na računu, jutri ga je malo več. Imaš kredit, jutri si dolžan malo več. Imaš depozit, čez noč zraste. Imaš luknjico in naraste v črno luknjo. In izgleda, da smo najbolj obrestovali ravno bančne luknje. Večja kot je luknja, težje jo je priznati in se soočiti z njo. Sploh, če se počuti vsaj malo soodgovornega. In politika je soodgovorna za to luknjo. In če se kdo s tem ne strinja, gremo lahko še enkrat čez dejstva. Le neobremenjeni politiki lahko presekajo takšne spirale. Naprimer, dr. Janez Šušteršič z ekipo, ki je pripravil vse potrebno, da to črno luknjo zapremo. Seveda se je že takrat vedelo, da to ne bo poceni. Ob sprejemanju zakona se je znesek 4 milijarde zdel ogromen, celo prevelik. Žal pa tega sedaj niti ne moremo polno izkoristiti, ker je vmes še marsikatera slaba terjatev postala še slabša. In ni primerna več niti za slabo banko. Ni pa pošteno, da se krivda za bančno luknjo želi naprtiti tej vladi. Ta vlada je le poskrbela, da se je problem korektno ovrednotil in da so se aktivirali pripravljeni mehanizmi, da ta problem enkrat za vselej zbrišemo smetišča zgodovine. Kriviti to vlado za bančno luknjo je, kot bi poštarja okrivili za položnice, ki jih prinese. Poštar je lahko marsičesa kriv, ampak položnice mu pa res težko obesimo. Del slabih terjatev lahko pripišemo normalnim zgrešenim poslovnim potezam. Del političnim zgrešenim potezam. Del pa vsekakor tudi kriminalov. Prvi so običajni del bančnega poslovanja. To banke znajo in zmorejo obvladati. Ne nazadnje je to bistvo njihovega dela. Za zadnjim vzrokom, se pravi kriminalom, se ukvarja policija, tožilstvo in sodišče.
Upam, da se bodo s tem kmalo ukvarjali tudi zapori. Ob težavah pri dostopu do bančnih podatkov smo s spremembo zakonodaje to popravili. Rezultati policije, ki jim je minister Virant dal jasne prioritete, se že vidijo. Upajmo, da se bo tempo še stopnjeval. Prvi in zadnji vzrok smo razčistili. Opraviti moramo pa še s tistim srednjim, vmešavanjem politike. In ta je najtrdovratnejši, ker je popolnoma netransparenten. In glavni akterji ponavadi niso nikjer podpisani. Polovimo lahko male ribe, pa čeprav je to kakšen direktor, ampak velike bodo ostale. Pajdaški kapitalizem, temu rečejo nekateri, ko se v imenu nacionalnega interesa davkoplačevalski denar seli v zasebne žepe. O tem nam je govorila Komisija za boj proti korupciji. Skrajni čas je, da jim resno prisluhnemo. Državno lastništvo samo po sebi ni slabo, ampak poglejmo konkretno. Želite, da pogledamo NLB, NKBM, Abanko? Državno lastništvo je prišlo s ceno. Cena ni bila jasna vnaprej. Ta cena na dan 12.12.2014 znaša 4,6 milijarde. In če nič ne spremenimo, bomo čez par let znova dobili račun. In prosim lepo vsakemu, ki bo še sanjal, da je dobro obdržati banke v državni lasti, pa čeprav le četrtino, mu povejte ceno. Cena na posameznega prebivalca znaša vsaj 2000 evrov. Brez upoštevanja preteklih dokapitalizacij. Če ni pripravljen toliko odkartati, mu predlagajte, da naj sanja raje nekaj, kar si lahko privošči. Tega luksusa si žal mi ne moremo več. Politika mora izstopiti tako iz bank, kot tudi iz vseh nestrateških podjetij. In nehajmo se slepiti, da se to da preko ne vem kakšne komisije. Izstopiti je potrebno lastniško. Tako kot ženska ni na polno seča, se tudi politika ne vmešava le lastniško, ne pa tudi upravljalsko, tam, kjer je pa zraven. Si ali pa nisi. In izkušnje nam kažejo, kako je, če si. Če država lastnik, davkoplačevalci dobijo račun. Kolikokrat še, da bomo to razumeli? Če država lastnik, davkoplačevalci dobijo račun. Ampak nič ampak. Če država lastnik, davkoplačevalci dobijo račun. Pika. Družba za upravljanje terjatev bank, slaba banka po domače, je namenjena temu, da bi davkoplačevalci dobili nazaj vsaj del sredstev, ki smo jih prispevali za sanacijo. Čim več, čim prej. In naj tukaj zelo jasno povem gospodom, ki bi si dobro plačano službo radi podaljšali iz 5 na 15 let, kakor se sliši. Ne, gospodje. V 5 letih lahko prodate karkoli brez pritiska skrajnega roka. Ta pritisk se bo pojavil, če boste 4 leta sedeli križem rok. Če želite podaljšanje, boste prišli v ta visoki zbor lepo prositi za to, skupaj z načrtom upravljanja in tehtnimi razlogi, čemu je to potrebno. Če tega ne zmorete, pokažite svojo strokovnost danes in prepustite svoje mesto tistemu, ki so mu pravila in namen slabe banke jasni. Gospodov, ki bi le greli stolčke, je bilo dovolj že v bankah in danes imamo njihov račun na mizi. Vprašanje glede pomoči iz sklada ESM je vsekakor na mestu. V državljanski listi nobenemu dobremu ukrepu nismo zapirali vrat. Vendar se ob tem moramo zavedati, da ESM ni božiček, ki mu naročiš 4 ali 5 milijard in ti jih prinese. Tako so delovale naše banke in danes imamo račun. ESM ne bo reševal bančnih težav, če jih lahko država reši sama. Sicer bo sam kmalo zapadel v situacijo, da ga bomo reševali države, namesto da bi bilo obratno. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, gospodarska rast bo prišla. Sanacija bančnega sistema je potreben, ne pa tudi zadosten pogoj za to. Javni dolg smo povečali, še vedno pa je obvladljiv. Ampak le, če ga pomagamo relativno znižati z gospodarsko rastjo in nižjo obrestno mero. Zato pa je potrebno uravnoteženje javnih financ, strukturne reforme in predvsem pozitivna naravnanost, ki jo prinesla tudi optimizem. V državljanski listi smo prepričani, da to znamo in zmoremo. V tej koaliciji ali pa v kateri drugi. Ali pa v opoziciji, če bodo znova prevladali
neki drugi interesi. Prijetne praznike in srečno novo leto vsem državljankam in državljanom vam želi poslanska skupina Državljanske liste.